Dragi prijatelji, kako oranžno brado imam, tu bi lahko bakri prodajal. V petem razredu osnovne šole so nas naučili, da če imaš minus 2 plus 2, da to prije ven nič, torej eno izniči drugega. V življenju, pri čustvih pa temu ni tak. Če tebi reče nekdo, da si lep, pa pa ti reče, da si grd, eno ne izniči drugega, ampak čutiš eno pa drugo. Ja, vsaj pri meni je bilo tak, se spomnim, da meni so večkrat, ko so mi govorili, da sem slab, pa da ni mogoče, pa da sem presuh, to se je spod taki kompleks, pa da sem premali, pa da ker imam slab vid, ne morem biti pilot, pa ne morem tisto, pa ne morem ono, pa rodil sem se v napačnem kraju, pa nima modre krvi, pa nisem spravega testa, pa nisem spravih krajev, pa sprave države, Slovenija je premala, ti si presuh, predebel, bla, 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 ne vem, kaj vse so mi govorili. In sem začel temu verjeti. Pa, ko meni nekaj rekel, ti si lep, ti si prijeten, sem rekel, da je nekaj. To samo govori zato, da bi me potolažil, ali pa to mi govori zato, ker si moja partnerka, to mi govoriš, ker si moj prijatelj, to mi govoriš, ker si moj starš. Pa to sploh ni res, meni so ljudje dejansko povedali, da me imajo radi, pa jaz sploh tega nisem slišal, zato ker nisem znal tega slišati, ker sem bil navajen samo tistih slabih informacij. In pol, ko sem začel delati na sebi, sem imel celo stanovanje polepljeno z afirmacijami. Imel sem napisano gor nad poslo, ljubim te, pol sem imel na dogledalu napisano svoje ime, si popoln, rad te imam, vse je tvoja odločitev, izberi misli pozitivno. Ne vem, razno razne afirmacije sem si nalepil gor po celem stanovanju in sem bil obdan s temi informacijami. Izoliral sem se od okolice, nisem gledal televizije, nisem se družil. Bil sem samo doma, pa knjige bral in sem poslušal eno leto samo take informacije. Ti si mojster, ti si sposoben, ti si veliko več, kot si predstavljaš, ti si to, ti si ono, ti si ne vem kaj. In sem začel temu verjeti. No in pol sem ugotovil, ko sem dal skozi eno in drugo, da dejansko se mi odločamo, kaj bomo verjeli, ampak na podlagi informacij, ki jih imamo, zdaj lahko dosti krat se mi postavimo težava, oziroma tako bom rekel, tako je najboljše. Težava nastane takrat, oziroma neki problem, čustvena bolečina nastane takrat, ko mi neko težavo, situacijo, ne težavo, težavo mi rečemo, da je težava, to ni težava. Težava je takrat, ko mi rečemo, da je težava, vse ni težava. Nastane pa takrat, ko mi neko situacijo postavimo nad nas, torej mi smo v vlogi žrtve in nimamo vpliva na nekaj, kaj je nad nami. Če mi postavimo sebe na najvišjo točko ali pa stopnjo, kaj pa jaz vem česa, na lestvici, na najvišji point, pomeni, da imamo mi vse pod nadzorom. Če pa mi damo eno osebo ali pa ne vem, en predmet, telefon, recimo avto, hišo ali pa neko situacijo, ne, nad nas, pa mislimo, da mi nimamo, oziroma mislimo, verjamemo, da mi nimamo vpliva na to in zato je pol nastane težava, ker smo mi v vlogi žrtve in mislimo, da ne moramo. In ko človek misli, da ne more, ne ve, kaj bi in takrat ni on v naravnem stanju in ne deluje tak, kak bi mogel in pol začne to bolet, to nas telo opozarja na to, da nekaj ni prav. Okoliščine nam samo dokazujejo to, kaj mi verjamemo, torej, da ne moramo na nekaj vplivati. In dejansko se pol vse poklopi, da prije do tega, kaj prije, težave, nasilje, agresije, jeza, zamere, žalost, bolečine, frustracije, same take, bom rekel, neprijetne stvari. Ok, to sem zdaj povedal, kaj sem še pa mislil pol povedati? Mislil sem še pa povedati, to je to, bom rekel. Vabim vas, da prijete v četrtek v Maribor, v soboto v Idrijo, pa spet naslednji četrtek v Maribor, kjer imam ne ravno predavanje, ampak bolj kot ne neke pogovore, kjer hočem ljudem skozi neke zgodbe, skozi njihove primere povedati, da so veliko, veliko več, kot oni mislijo, da so, vse v bistvu tudi sam se dosti naučim iz teh situacij, zato ker ko mi nekdo odpre nek problem, meni začne komaj prihajati informacije. Tako da vabljeni v četrtkih ob 6 v Holistični center Moč srca v Mariboru, pa v soboto v Idrijo, da spravimo tisto situacijo, ki jo damo nad nas, spravimo dol, oziroma da spravimo sebe gor, ker nikoli še nisi tudi nobenega premagal. Če si njega dal dol, mogo si sredno tipo spet na višji nivo, da si lahko koga premagal. Pa bi še samo povedal za konec, glede besed, ko sem prej rekel, da pozitivna informacija ne izniči negativne. Negativno informacijo lahko izničiš tako, da je sploh ne poveš, tako da glede besed, dragi prijatelji, če nimaš kaj lepega zapovedati, boj rajši tiho.
Lepo se imejte, četrtek, sobota, četrtek, drugi mesec, pa tudi mislim, da bom imel ob četrtkih, ob šestih v Mariboru. Pa še v Selnico se mi zdi, da drugi mesec prijem. Lepo se imejte, dragi prijatelji, adijo.